dober dan, danes sva tukaj z Evo Virc, pogovarjala sva o stand-upu, živjo. Živjo. In kako si, Eva, kaj poletje preživela letos? O, poletje sem preživela v bistvu v Angliji. To je bilo tako komično obarvano poletje. Tako da ja, Anglija in Škotska. Turizem ali stand-up? Stand-up. Stand-up. No, da, tukaj imamo, zdaj smo spraševali ostale intervjuvance, ali kakorkoli je pravilna slovenska beseda, kako pišejo njihovi začetki, ne? Ampak mi je pa lahko, ker začneva z Anglijo. A si bila na Fringe, ali ko? Na Fringe sem bila, ja, na Škotskem. Najprej, lahko začneva z Anglijo, je zato, ker ne glede na to, kaj vse sem se v Sloveniji naučila, se mi zdi, tam gre čist spet od začetka vse iz nule. Tako da je tako zanimiva izkušnja še enkrat biti open micer in tist preplašen. Ja, tako da 2 tedna Londona in potem Fringe. Fringe je za vse, ki ne veste, festival v bistvu ulične umetnosti teatra, vseh zvrst teatra, komedije, kabareja, poezije, impra in se dogaja čez celo mesto Edinburgh. Par 10 tisoč predstav, ali par tisoč predstav, pa par 10 tisoč zelencov, ne vem, pač v glavnem ful, velika stvar, če celo mesto se dogaja in je noro. Posod sama komedija oziroma gledališče, cele dneve in nastopaš in gledaš in se imaš fajn, ful je dober. A greva še malo nazaj, pa se pol vrneva na Anglijo in Fringe. Ti si začela nastopati v Ljubljani, če se prav spomnim, tudi ne vem, kaj bil, Ferster je zdaj bar, tudi bil nekaj drugega, pač tle v Tivoli, tam se te spomnim. Za Filofaxom. Veš, kaj je Borderline. Si tam začela ti nastopati? Za Filofaxom? Ja. Ne, ti študiraš na Filofaxu. Forster, jaz študiram na Filofaxu. Ja, točno. Jaz sem kar pred Filofaxom. Ne v, pred. Se pravi, živiš pa, prihajaš pa z mnoga mesta, ne? Tako je. In svoje izkušnje si nabirala tudi v Zagrebu. Tako je. Kaka je razlika med Ljubljano oziroma Slovenijo in Zagrebom? Jezik. Evri. Drugače pa, Zagreb je, mogoče je scena, mogoče je komična scena na Hrvaškem malo bolj razvita, mislim, ekvivalentno z velikosti države in trga. Ampak posod se trudimo. Je fajn. Tudi, ja, v Zagrebu je, mislim, da je mogoče publika malo bolj navajena stand-upa, ker se mi zdi, da že malo dle obstaja. In imajo tudi to navado, ne sem prijetna nastop, ampak tudi prijetna open mic z željo gledati open mic nastope. In tako da take stvari so mogoče malo bliže kot v Sloveniji. Zabavno. Fajn publika. Mislim, tle v Sloveniji vsak mlad komik začne z open mic-i, ne? To smo že povedali v parih intervjujih tudi. Ja. Se pravi, to so zastojni nastopi, kjer pač piliš material in probaš nekako roditi 5 minut. Ne? Ja. Kako pa je to šlo tep na Hrvaškem? Si mogla dejansko svoje joke prepisati? Si imela kako svetovanje od kazga lokalnega komika? Ne, glede kakih referenske tazga? Pred moj... Ali pa komičarke. Pred mojim prvim nastopom v Zagrebu jaz nisem govorila nič hrvaščine. Nič, razen, može platiti v evrima. Tako da prvih 15-20 minut sem enostavno dala prevest kolegici iz Hrvaške. Ampak fora je bila ta, da sraj moja kolegica, ki mi je prevedla ta material, je iz Splita. Jaz sem nastopala v Zagrebu in jaz ji dam, ji pošljem dokument, oni pošljem prevod nazaj in jaz pošljem Marini Orsak, to je pač šefica studija smeha, komičarka, in ona pogleda to in reče, kaj je to, to ni hrvaščina, so rekla, ne vem, je, pa ne, to ni hrvaščina, pa sem mogla še enkrat prevesti iz dalmatinščine v zagrebščino. Ja, tako da ja, ne, v bistvu na začetku prve parkrat je bilo bolj, ko ne sem neka zame kot neka vrste govorna vaja, ker sem imela vse besede napiflane v drugem jeziku. Ampak pol s časoma sem se naučila tudi malo hrvaško, ker so me, ker to je edini jezik, ki ga oni govorijo. Ja, tako da v bistvu še vedno je tako, da načeloma
fore najprej napišem v slovenščini, jih dam prevesti. Tu pa tam kakšno foro, kakšno besedno igro v hrvaškem jeziku. Ampak ja, načeljamo še vedno tako potega. Hudo. Kje je ta znanje pred tem procesu prevajanja tu jezik oziroma prevajanje druge kulture pomagal, kakor si začela v Angliji? Ja, jaz bi rekla, da cel proces nastopanja v tujem jeziku je specifičen in so ene stvari, ki si jih, so določene stvari, ki si jih moraš navarati, ki jih lahko pričakuješ. In definitivno, pa ne samo nastopanje, že sam ta proces iti čez mejo, biti tujci, počutiti se domače na odru v jeziku, ki ga načeloma ne govoriš in se dela, da ga govoriš, je... Mi je pomagalo. No. Mislim, to, da sem poznala ta proces iz Hrvaške, mi je v Angliji dosti pomagal, zato ker se mi zdi, da je bil ta preskok iz slovenščine na hrvaščino še zmeraj manjši, kot pa iz slovenščine v angliščino. Veliko več, slovenščina pa hrvaščina se si po moje po strukturi toliko podobne jezika po strukturi, da je bilo določene besedne igre brez problema za prevesti. Medtem ko angliščino pa dosti enih stvari ne gre. Plus seveda kontekst ne, in kultura je se pravi, to še rezo, ne? Ne, okej. Okay. Pač kultura je drugačna, kaj smo, ja, pač so posebni. Ne? Kaj? Šale vezano na kulturo so lažje za prenesti na Hrvaško, kot pa v Anglijo. Ja, sam pač nimaš neki joke v Bajader pa CD-vid glih, ne? Ja, nimaš. A je bilo to tvoj prvi izlet v Anglijo zdaj, ali si bila že kdaj prej tam? Moj prvi nastop v Angliji je bil letos aprila, se pravi, to je bil za moje drugo potovanje, tja gor. In ja, takrat sem imela dva nastopa in ko sem vršla, jaz sem bila toliko presrana, ker sem nastopala še z 8, ne, sorry, 17 drugimi komiki, ker je bil open mic dolg 3 ure, in, ampak je bilo polno dvorano. Jaz gledam druge nastopajoče, so bili res dobri, tako shit, kaj izdelam, to, kaj je to slabo. In nekje na sredini sem zavela, da je ta open mic v bistvu tekmovanje. In sem šla gor in se je folk smejal. Bo tako, ok, cool. In na koncu sem zmagala. Wow, tako da je bil ta preskok iz, kaj jaz delam, do 2 ure kasnej. Je tako bil, wow, ok. To je zanimivo. Tako da, tisto je bil znak, da mogoče se pa lahko še kdaj poigramo s to mislijo. Je ta zmaga, ki bo trvala k temu, da so te povabili zdaj ta drugič v Anglijo? Ne. Mislim, nisem nastopila na istem kraju, še nastopila na nekem drugem. Je pa pomagala k temu, da pa pomagala pri spoznavanju ljudi in pri temu, da so me sprejeli nekateri in s tem tudi, da so tako, dosti komikov je zelo pripravljenih pomagati pri samem procesu premika iz države v državo, no, skoraj je. Pa so bili to avtohtoni Britanci ali so ti pomagali, tako bi se reklo, kaki drugi, že, kakor so imeli prej že izkušnjo s tem, da so mogli pač prebiti se na ta trg? Se pravi, v Londonu je večina ni Britancov, večina je pač priseljencov, ampak seveda so tudi Britanci tam. Ne, seveda, to smislu kot Britance, ne, ja. Nikakor ni smislu zdaj, da so to kaj drugače, ker tam imate pestro število barov in imajo že šove, ne, po BBC, ne, se delajo zelo na te, mislim, dobro so pač, kaj češ eni, ampak tako sem mislil, veš, da so ti pomagali, ne vem, kak, kaj je že Henning Vein, ali kaj recimo je prišel iz Nemčije, ne? Ampak on je prva klasa, z njim se nerbaš ni srečala glih, ne? Ne, ni. Skus mislu priseljenci. Doesn't ring a bell. A? Ja, ne. Pač nekih panel šovih od BBC-a zelo pogost, ampak se ni panike. Tako smislu, če so ti, ali so bili to ti Britanci, ja, indijskega porekla, pakistanskega, vse možno, karkoli. Mislim, vse narodnosti sem srečala in zgodbe vseh so pač zanimive in posebne, zato ker definitivno so tisti, ki živijo v Londonu in se s tem ukvarjajo v Londonu, vse imajo malo drugačen pristop oziroma drugačne stvari so mogli dati čez od tistih, ki so se odločili svoje države preseliti v London. Tako da ja, mislim,
Pogovarjal sem se z vsemi, če si me to vprašal. Ne, v smislu, če so ti dali kakve druge nasvete, ne. Ok, pa greva še malo Britance recimo obdelati pred skočiva gor na Edinburgh. Povej mi, v Sloveniji je zelo malo žensk, ne? V Britaniji recimo je malo več, mal več žensk v stand-upu, ne? Mal več je žensk. Vsem procentualno dokaj ima, ne? Mal več je žensk, ampak je to od ostalih ljudi. Ja. Več. Več ljudi nasplošno je več. Ja. Tako da jaz mislim, da sem zasledila podoben procent, podoben odstotek žensk v komediji. Ja. Pa misliš, da, ne vem, to sva se že s Kajo recimo pogovarjala, da bi mogle ženske kaj, ne vem, spodbujati kolegice, da vas več se loti stand-upa? Jaz mislim, da v Angliji je ženska komedija zelo spodbujena, se spodbuja in ima ogromno podpore. In tudi ženske so vsaj, kar se meni zdi, no, dosti lepo sprejete v komediji. Jaz nisem imela nikoli nobenih problemov. Osebno, ne moram jih reči, da sem imela že 200 nastopov za sabo, ampak tiste po prvih vtisih bi tako rekla. Ampak gledaj, nikoli ne veš, kaj se poskriva za zaveso, ko gre za res. Je pa ogromno tudi tako združen ženske v komediji, nagrad posebej za ženske v komediji, tako da se definitivno se spodbuja in se dela na tem. Hudo. Že ta alter scena njihova, Joe Brand recimo še kar igra, ne? Mislim, že kar nastopa in to, ne vem, iz 80-ih ali kdaj je to. Ampak ja, zdaj blebetam. Kako se je šla pa kena na tale Fringe festival? Daj povej, a si gor kaj nastopala? Gor sem nastopala in sem ugotovila, da... Mislim, nisem si predstavila, kako ta festival izgleda. Zato, ker vse, kar jaz poznam, kar sem predtem poznala pod imenom festival, so bili glasbeni festivali, ali pa filmski festivali, kjer imajo podobnost ta, da imaš dve prizorišči in potem cel teden lahko to gledaš. Tam je pa par tisoč prizorišč in to gledaš cel mesec. Od jutra do večera. Tako da je dobra stran tega je, da imajo komiki ogromno možnosti za nastopanje, ker se pravi, ob šestih lahko tam nastopaš, ob sedmih tam, osmih tam. Na teh nekih open spotih, no, kjer dobiš 5-10 minut na voljo, da se predstaviš. Roast battle so vrhunski, različni formati komedije. Tako da, ja. No, ko si pa kje sodelovala recimo od tega? Jaz sem bila del večera, ki se imenuje Eastern European English Speaking Comedy Borš. Torej, Eastern European Comedians telling jokes straight from the boat. A si kaj uporabila ta naglas, ali kaj? Ne. Ne, mislim, da... Zakaj, ne? Tako, low hanging fruit, da. Oh, yes, I'm here, lalala. Ja, mislim, ne vem, če prideš na tako velik festival, ne vem, če hočeš delati tvore na low hanging fruit. Fruit. Tako da ja, ne, ja, ne delati ta glas, bote iskreni. Razen, če igrate, ne, to so pa se tudi že pogovarjali z drugimi, ne, komar. Dobro, dobro. Če igraš, ja, ne biti preč iskren, ja. Ja. Ja, ta isto ni upiral boršč ali kva, boršč? Borš. Borš, ja. Super. Ja. Koliko je bilo ponovitev tega? To so, se pravi, vsak ta event se dogaja vsak dan, ob isti uri na istem prostoru. S tem, da ok, če tisti komiki, ki imajo svojo predstavo, so pač on svojo predstavo vsak dan na istem prostoru, ob isti uri, lahko greš gledati kjerkoli dan. Take vrste večeri so pa spet ob isti uri na istem prostoru, samo vsak dan se menjajo nastopajoči, tako da je drugačen line-up. Večkrat lahko priješ na vrsto, ampak ni pa, pač, ja, menjajo se, tako da je sem na parkrat pač na vrsti. Ko pa ostali open spot, ki si rekla 5-10 minut, si kaj uspela izkoristiti? Nisem uspela izkoristiti, zato ker sem šele tam videla in zvedela, kako festival sploh zgleda. In ko sem zvedela 70% logike celotnega festivala, ker je ogromen, sem mogla iti domov. Tako da ja, jaz sem bila gor samo en teden.
Ampak je, ja, ja, ful se je zgodilo v enem tednu, noro, noro. Ko pa je bilo to knorega? Pa, recimo, imela sem par nastopov, ne? Ne, bo si malo imela se z ljudmi za kakve nove priložnosti morda, ne? Ja. Boš kaj v tem povedala ali bi še zaenkrat zadržala zase? Nisva se prej pogovarjala, ko se vam imela, sam tako da vete. Okej. Okay. Daj, smisla si meni rekel. Ne, mislim, vnetar ljudem, ne, ampak če nočiš povedati, če imaš kako skrivnost, ne, da ne, te bojo zdaj na neka Avstralija tur povabil, ne, ali pa kaj tazga, ne, ni treba povedati, ne. Okay. Kuba, če za to boš povedala sama. Bom te detajle spustila. Pa uno ameriško turnejo, pa uno po Južni Ameriki, pa uno v Južni Severna, Afriški republiki. Severna Koreja. Severna Koreja, oh, hodo. Ja. Lajbah pa ta scena. Ja. Jaz bi rekel, da meni je bilo najbolj noro za to, da se sprehajaš po celem mestu in si skos obdan s komedijo, od tega, da je plakato plakato, da je predstavo predstavi, kogarkoli vprašaš, se ukvarja s komedijo in je poleg tega, da spoznaš ogromno število ljudi. Tudi, se pravi, tja pridejo komiki iz celega sveta in vsi so tam z namerom, da spoznavajo ljudi, kar omeni, da so tudi vsi pripravljeni spoznati ljudi, da se pač ful dogaja, ne vem, pač sem norej, kaj sem jim zakaj. Dobro je bilo. Ne, ja, pač ogromno komedijo kol tebe, ogromno vrhunskih komikov. Ogromno, res dobrih predstav, dobrih komikov in komiki, ki so tudi kot ljudje zelo fajn. In ja, ogromno enih stvari se ti bolj tudi odpre. Noro. Hodo, recimo zdaj, če neki folka to dejansko zdaj že gleda, sem opazil. To zdaj? Ja, ne, ni live, valjda, da ni, halo. Ampak lahko bi tudi bilo drugače. Ne bomo zdaj o tem. A bi dala kakem, recimo, da se jaz odločil, drug let grem pa jaz na Fringe, kjer je tri na svete, bi tako rekla, evo, to si moraš pogledati, to, tam si zrihti za spati. Ne vem, nekaj, pač tri na svete. Nastopaj čim več, kar se da. Spravi, zrihti si čim več nastopov. Spoznavi čim več ljudi. Nauči se angliško. Nauči se angliško, to je bilo kar fajn, ja. Ok, ko če bi šel pa jaz kot sam kot gost, ne? Da ne bi bil tam kot nastopajoči, ker, sorry, nisi še toliko delč, nimam še toliko kilometride. Pa sam glej čim več stvari, poglej si čim več, kar lahko. Cel dan hod okol in glej. In spoznavaj ljudi. Ne vem, te recimo, ki so malo srednje velike dvorane, so to še dostopne cene? Vem, da tam ima Jimmy Carr uneta zasoljene nastope recimo v teh večjih dvoranah. Ja, so dostopne cene. Da ni tako 100 evrov za vsako predstavo, da vsako uro je pol tako, oh fuck, ne, človek ne zdrži dolgo. Ja, ne, mislim, kako sem rekel, tam je par tisoč predstav. Če bi vsaka imela 100 evrov stopnina, ta festival ne bi več obstajal. Ogromno jih je tudi brez vstopnine in potem pač sam na koncu daš vstopnino za izhod, izstopnino, in potem imaš tudi 5 do 15 funtov, so ta nek srednji rang, kjer imaš res dobre predstave. Pa imaš pa ja, pač še večje imena o par 10 funtov, ampak jaz mislim, da ko ne rečem, veliko kvalitetnega vidiš za dost uredo denar, relativno uredo denar. Kaj je bila pa, ne vem, ena izmed tvojih top 3 predstav, ki si jih ugledala? Phil Wang. Fucking wow. Damo link od spodi, ja? Lahko, ja. Phil Wang je res smešen model. Pol nisem ga videla, ker sem že gledala na Netflixu njegov opis. Daniel Sloss je bil tudi gor, 3 dni. Ampak, fuck je. Ahirša. Tudi damo link spodaj. To mi boš pol pomagala, ne? Bom pomagala. Čakaj, nisi Sloss v Ameriki zdaj? Bil je po Ameriki, Kanadi in zdaj nazaj. On je bil nazaj na Škotskem, še ko sem bila jaz na Škotskem. Ah, hodo. Basically, smo hangali.
The best, ej. Kaj ti betlike, roast betli so drugačni od teh, kakor poznajo večinoma gledalci z te slovenske, ne, narbrž? Ne vem, če poznajo tako ta ameriški stil. Kak je tam ta stil roastanja? Pa, mislim, če gledalci poznajo samo slovenski roast battle, pa je definitivno drugačen, zato ker je pač drugačen, ker je tam. Sorry, malo so me distraktali. Aha, ja, rojstno dnevno zabavo ima zraven, dopisujeva za prevoz si, ne? Vse poteka hkrati, zelo multitasking. Multitaskova totalno, to je ta live komika. Roast battle. Ja, v bistvu roast battle so bistvo namenjeni načeloma temu, da se komiki pride predstaviti. Se pravi, komiki gre gor, imajo roast battle in na koncu, pridite gledati moj predstavo. Drugačni, ne vem, mislim, drugačni v Sloveniji, ja, itak, pač, se mi smo jih imeli sem par do zdaj, a ne. Ja, točno, a so bili ti sploh sniman, ker je bilo v desetki dol? Kje v desetki? Ja, niso bili dol, so bili s nek spomenem. Mislim, so posnetki, ampak ja. Pa ne, a ni bil nek na TV še, nek ja, kraj, nek tazga? Ja, iz Kranja, ja, tisto smo. Tudi. To misliš, še ti nastopala, če se prav spomenem? Ja. Ah, da. In pa se je ta isti battle ponovo na Panču čez par mesecov. Si gor tudi sodelovala v nekakem roasti, si se natrkel štula ali si rekla, zdaj pa še ne, zdaj pa še ne? Hotla sem iti zraven, ampak bi si mogla najdeti partnerja na odru, pa jih nisem poznala še. Tako da zdaj to leto spoznam ljudi, ki jih bom pa drugo leto lahko užalila. Odlično, prej so bila pri nasvetu, se pravi za komike, kakor so v nizkih pripravah na Edinburgh, ne, na Fringe, v običajnih obiskovalcih in zdaj pa lahko se malo do tebe spet vrneva. Ne. A boš šla naslednje let na Fringe? Bom šla. In ko boš kaj spremenila? Kam spremenila? Ja, definitivno bom dlje časa gor. In po moj, upam, da mi uspe prideti gor s svojo polovično predstavo. Se pravi, ne svojo predstavo kot eno urno, ampak... Da bi šerala room z nekim ja, drugim še. Ja, tako. Pa ker, si naredila kaj mreže gor zdaj? Se pravi, ogromno ljudi spoznaš. Tako da ja, ja, I guess, ja. In tam, ko se družiš s komiki, ne, ponavad tudi se tudi kakje ideje porojevajo, a si začela misliti že v angleščin, se pravi, da dejansko napišeš joke direkt v angleščin, ne tako prek si rekla na hrvaško, najprej yeah. Slovenski prevod, ampak tam, da dejansko si bila lalalala. Ja, jaz sem bila vse skupaj v Angliji, pa moj en mesec, tako da ja, a veš, če se, ko se neki dni družiš samo z angliško govorečimi ljudmi, mislim, da skoraj vsak začne razmišljati o tem jeziku. Skoraj ja. Ja. Kje materijala si dejansko pol že iz angleščine nazaj v slovenščino zdaj prevedla? Ene par beležk vam, kaj je tako en stavek v angleščini, en v slovenščini, ki se mi je dal razmišljati, ko se reče, pa spet v angleščini, pa v angleščini, pa zadnje besede v slovenščini. Tako upam, pač ni glih, da bi dala komu se prebrati. Ampak super, zdaj si malo izdala skrivnost, se pravi, pišeš v beležke. Ja, pišem aplikacijo Evernote. To je beležka. Ne vem, če to obstaja na Androidih, to je una iOS, ne? To se vsem beležka, no, sorry. Mislim, da je na Samsungu sem imela tudi Evernote. Pač meni super, ker je, ko se temu reče, internet, ne internet, na PC aplikacija, ampak ja, se upišeš. Ja, na cloudi, ne, se pravi, ja. Lahko dostopaš do računalnika in telefona in vse živo. Ja, upiše se v svoj zvezek in pa imaš tam kjerkoli si to naloadaš, greš lahko to, ja. A ja, sem mislil, da je to fizična beležka, bila, ki si prej rekla, da si pisala. A ja, ne. Se pravi, si moderna, na telefonih. Tako bom rekla, ko se kakšna ideja porodi tako čez dan, randomly, si jo napiče na telefon. In ko se pa usedem, da se šala napiše in razvije, pa probam čim več pisati na roke. Zato, ker je drugač. Je drugač, se mi zdi tudi tok misli, potem malo drugač začne potekati. Malo bolj pariš noter. Da vem, drugače, ja. Tako da ne opustiti pisanja na roke. A kdaj pišeš tudi na odru? Ne.
Ne, se pravi, na odr priješ vredno z razdelanim materialom, preverjenim v tem smislu, da se ga dejansko razpisala in da veš, kje so, stojijo punchline. Nikoli ne improviziraš. Govorimo o open micih ali o nastopih? Govorimo o open micih, seveda. Mislim, razdelanimi joki. Včasih sem malo preveč lena, preden grem na open mic, tako je, se vredom že pol in ta pol nikoli ne pride. Drugač pa ne, doma se moram usesti in pisati. In zelo redko, da se ne vem, kaj zgodi na odru. Super. Se pravi, imaš tudi zaradi tega narbaš urejen arhiv teh svojih jokov? Pa tako, no. Ne. A se ti kdaj zgodil, da si se, ne vem, čez pol leta spomnila na nek joke, ki je tako, a ja, fakt, to je bilo pa dobro tako pred pol leta, pa za koga nisi delala? A? Se ti kdaj naredil, se pravi, da nek joke dejansko ga izvajaš na open micih in pa ga pozabiš? Ja, se zgodi, zato ker sem ful neorganizirana. In, ja, pozabram stvari. In ne potrudim se dovolj, da bi ta joke ostal pri življenju. Tako da, malo je loterija, kateri stanejo v vse to, kateri ne. Evo, super. Glede na to, da si se hvala, da znaš ful dobro angliško, ne? Tukaj se vrača bo lahko eno disciplino, ki smo jo malo pozabili vmes, in to je slovenjenje stand-up jezika. A imaš kak izraz za kjerkoli od teh angliških terminov, koji ga dnevno uporabljamo? Naprimer? Ne vem, recimo biti je taka zanimiva, kakor malo je, malo ni, ne, slovensk, ne? A veš, joke je šala, ne? Razumem. Kaj je pol bit? Čekaj, bit je... Kaj točno pa je... Aha, dobro. Ne, biti, ja, kaj, mislim, to je tako neka... Tako, nek set šal, ne, bi bil lahko. Set šal na eno temo. Sam pa boš pa set, ne, kukor je pa set, ne. Jaz mislim, da je bit, je ali ena zgodba, oziroma nek odstavek šal, ja, na neko temo, ali pa, oziroma nekaj, kar ima začetek in konec, spravi, nek del, ki je... No, zdaj pa to z slovensko besedo povejati, ne. Del. Del. Bit, ne? Ja, one bit. Ja, a bite. Je pa odgriz pol, ali kaj. Ne, hecam se. Ja. Je super, super. A imaš še kak nasvet za mlade komičarke posebi, kaj ne se pazijo v tem svetu stand-upa? Pazite se moških. Evo. Super. Hvala, Eva. Ja, hvala. Lepo je bilo, pa se vidimo na odru. Čau. Čau.